Čau! Tokrat bom govorila o nakupovanju nečesa, kar rabimo vsi, in to je hrana. Jaz vedno, preden nekaj kupim, se pravi, ko sem v trgovini, razmislim, a bom to embalažo, to pakiranje lahko uporabila še za kaj drugega ali bo romala samo smeti. Ker namen je, da imam čim manj smeti, ker kaj je poanta tega, da mi nekaj kupimo v vrečki, recimo damo sadje v tisto plastično vrečko, prinesemo domov, imamo ogromno vrečk še odprej in tu damo še eno nakup. Kaj je poanta tega? V bistvu ni, ker te vrečke bojo šle slej ko prej samo v smeti. In meni je najbolj pomemben to, da najdem stvari, ki so pakirane, oziroma da niso pakirane, da so na rinfuzo na voljo v trgovini, kot so kakšni oreščki, dostikrat, in lahko to dam v svojo vrečko, zelenjavo dam v svojo vrečko, sadje dam v svojo vrečko, kruh dam v svojo vrečko in potem to prinesem domov, dam v tisto posodo za kruh ali pa v kozarček za oreščke in vrečko ponovno uporabim pri naslednjem nakupu. V bistvu mi je to zelo pomemben. Zdaj sem šla pa na en tak drugačen način v trgovino, ker sem iskala primerno malico za mojega gasilca, to je mlajši sin, in sicer jaz mu res prevečkrat dajem tisto banano. Poznamo to pesemco El único fruto del amor es la banana. Ampak v bistvu, a je res banana toliko zdrava, kot si mislimo? Ne, ker pač se vemo, če pretirano nekaj jemo, ni to fajn za zdravje. In sem rekla, da najdem eno drugačno malico. Ampak sem rekla, da mora biti to v takem ovitku oziroma v taki embalaži, ki bo to preneslo moje življenje, se pravi moj način življenja, da imam čim manj odpadkov. In sem se odpravila v Lidl, tam sem se sprehodila po trgovini, sem najdla ogromno stvari brez pakiranja, sadje, zelenjava, kruh, tam imajo ogromno izbiro kruha, rogljičkov, raznih žemelj, res noro veliko stvari. In sem si lepo to naložila v svojo vrečko, na blagajni nisem imela nobenih težav, kar mi je bilo res ful všeč, tako da ful dober Lidl. Najdla sem tudi ogromno, tako kot sem rekla, sadja in zelenjave in pa oreščke. Imajo tako res pistacije, imajo cele lešnike, indijske oreščke, res noro veliko stvari. In sem bila prav navdušena. Potem sem šla pa še malo naprej gledati, kaj bi bila tista primerna malica, da ne bo banana, ki jo lahko spet kupam seveda v svoji vrečki. In sem pa šla do otroškega oddelka, kjer sem najdla tudi kašice lupilu. Sicer sem rekla, ok, kašice so res že tako, so že naprej pripravljene, pa jih pač otroci, ni fajn, da jih mogoče toliko veliko jejo vsak dan, ampak kaj pa je problem, če jo jejo tako na poti, kakam greš, ko nimaš časa doma pripravljati kašice, pa jo nesti s sabo, jo pač kupaš, a ne? Tako da jaz sem tudi kupila ene par kašic in gasilci jih že sprobava. Pol sem pa rekla, pismo, a bom jaz to kupila, pa bom pol imela polno kozarčkov, a bom lahko te kozarčke še enkrat uporabila. In sem v bistvu prišla do zaključka, da te kozarčke lahko večkrat uporabim. Zakaj? Ker so itak iz stekla. Edini minus, ki ga vidim, je tisti pokrovček, ki ne tesni. Se pravi, ne tesni dovolj, da bi jaz lahko vložila paradižnik ali pa kumarce ali pa kaj takega, ker je pač tak navoj, da se ga ne da toliko orenk zapreti. In sicer sem rekla, ok, kozarčke jaz tako in tako uporabljam tudi v drugih stvari in sicer lahko shranjujemo v takih kozarčkih čaj ali pa oreščke, sploh je tazga, kar rabiš spet za na pot. In sicer moj starejši sin, mojster, obožuje oreščke in jaz mu noter kar natresem razne indijske oreščke, lešnike, rozine, suho sadje, res on ima to ful rad, tako da mi je fajn, ker je kozarček mini in lepo noter natresem eno mešanco, tako da je fajn malca, tako rečemo, kot študentska hrana mal. In nesem to s sabo, kar je ful dober. Imam mehen kozarček s sabo, spet ni take velike teže, pa še mojster ima malce, tako da res win-win. In te kozarčke lahko uporabiš tudi za darilo. In sicer jaz dostikrat rada za darilo dajem razne čaje, posušene seveda, zelišča in take stvari, ali pa dajem noter semena, ker pač jaz velikokrat organiziram tudi kakšno menjavo semen in je ljudem zelo fajn, da imajo že pripravljena semena. Dam semena v kozarček, jih potem dam na mizo in pač ljudje samo vzamejo tisti kozarček in odnesejo semena domov in jih uporabijo. Tako da res fajn ideja, da uporabimo take kozarčke še enkrat. Tako da daj bodimo malo bolj preudarni, ko kupujemo, pa izbirajmo raj stvari, ki so pakirani v steklo ali pa mogoče tudi lažji karton kot pa plastika. Tako da razmišljimo trajnostno, jaz bom še več povedala naslednjič, kako jaz kupujem in se gledamo. Uživi pa čim več bo to zunaj, ker so res nori lepi dnevi pred nami. Čau!